Dobar dan in dobrodošli na današnji novinarski konferenci. Najlepša hvala, da ste se odzvali našemu vabilu. Tema konference je ustno zdravje, ogledalo našega splošnega zdravja. Pripravljamo jo ob Svetovnem dnevu ustnega zdravja, ki bo 20. marca, to je v nedeljo. In vam bomo danes predstavili, katere aktivnosti za ozaveščanje populacije vse že potekajo, bodo še potekale in kaj zobozdravniki opažajo v zobozdravstvenih ordinacijah po tem času epidemije. Tako da najprej k besedi vabim Mateja Praprotnika, doktorja dentalne medicine, ki je vodja delovne skupine Ustno zdravje pri odboru za zobozdravstvo Zdravniške zbornice Slovenije. Lepo pozdravljeni vsi novinarji in seveda hvala za tak odziv na našo novinarsko konferenco. Kot je že Andreja napovedala, razlog seveda je prihajajoči dan, svetovni dan ustnega zdravja, ki bo 20. marca. In vedno nekako izkoristimo priložnost, da ob tej priliki povemo več o ustnem zdravju in nekako tudi poudarimo pomen ustnega zdravja. Letos predvsem pomen ustnega zdravja v povezavi z splošnim zdravjem. Spet se nekako nahajamo v časih, ali pa spet še vedno se nahajamo v časih, ko nad nami kar en tak oblak bdi neke pomembnejše teme, se pravi neke prevladujoče teme. Zadnji 2 leti se ukvarjamo z epidemijo, zdaj nam grozi recimo ta negotovost politična in pa bližina vojne. In nekako se zdi, kot da ustno zdravje postaja neka, ali pa je neka marginalna tema. Mi kot strokovnjaki se seveda ne strinjamo in smo mnenja, da ustno zdravje bi moglo biti večkrat poudarjena tema, predvsem zato, ker to je nekaj, kar se pravi skrb za ustno zdravje, ne bi smelo se prekiniti, ne bi smelo biti nekaj minljivega, namreč vse, kar bomo prekinali ali nekako pozabljali na to, se bo pokazalo v prihodnosti kot neka težava. Se pravi, govorimo samo o navidezni nepomembnosti, hkrati pa je ustno zdravje izrednega pomena. Ustno zdravje je v bistvu neločljiv del splošnega zdravja in je hkrati ogledalo našega zdravja in dobrega počutja. Dobro veste, da je težko skriti, če nam kaj manjka zdravstveno, kaj šele, če je to v ustni votlini. In ustno zdravje pomembno vpliva na kakovost življenja vsakega posameznika in vse skupaj tudi naše družbe. Zdaj upam, da boste ta stavek tudi povzeli v javnosti, malo šaljiv, malo resničen, ampak družba z zdravimi usti in zobmi je vedno dobra družba. A ne, kakor nam pa kaj manjka, pa veste, da se bo to opazilo in na klimi in na seveda zdravju. Namen tega projekta, ki ga vodimo na Zdravniški zbornici Slovenije, seveda v sodelovanju z celotno stroko, namreč tukaj smo se uspeli izredno dobro poenotiti, tako da sodelujemo in z NIJZ-jem, z stomatološko sekcijo, z sekcijo pedontologov Slovenskega združenja in pa študenti dentalne medicine. Zakaj? Zato, ker smo tudi v bistvu vse različne vidike, različne poglede, kako nekako vidimo ali komuniciranje z javnostjo ali pomene določenega komuniciranja o ustnem zdravju združili. Predvsem namen je bil seveda osveščanje prebivalstva o pomembnosti dobre ustne higiene. Zdaj, kaj pomeni dobre? Namenoma sem poudaril dobre. V današnjem času se mogoče slabo razume, zaradi tega bomo vpeljali izraz prilagojene ustne higiene. Se pravi, dobra ustna higiena je prilagojena ustna higiena. Čemu se pa prilagajamo? Prilagajamo se pa seveda sebi in lastnim potrebam. Namreč vsak nosi sabo neko prtljago, to je naša genetika. Seveda vsak se v določenem okolju naučil navad in seveda pridobil razvade. Seveda prilagajati se moramo tudi lastni starosti, različne so potrebe prebivalstva v različnih starostnih obdobjih in pa seveda konec koncev tudi nekim bolezenskim stanjem, ki nas slej ko prej življenju dosežejo in temu se je treba prilagajati, če hočemo zagotavljati dobro ustno higieno. In
Se pravi, več ko govorimo o tem, povečujemo s tem neko zdravstveno pismenost, oziroma v tem primeru zobozdravstveno pismenost. S tem, ko bomo dvignili nivo pismenosti, pomeni, da bomo strokovnjaki nekako dosegali nivo, ko bomo tisto, kar sporočamo v javnosti, tudi dosegli, da se bo razumelo. S tem, ko vsak posameznik oziroma prebivalstvo razume, kaj strokovnjaki sporočamo, s tem povečujemo osebno odgovornost osebno odgovornost posameznika do lastnega ustnega zdravja. Zdaj živimo v družbi, jaz sem prepričan, da smo v Sloveniji dosegali izredno dobro osebno odgovornost na določenih področjih, to je sigurno okoljska odgovornost oziroma odgovornost do okolja. Zelo dobro vemo, da je treba ločevati smeti, da kaj delamo v naravi, kako ravnamo z živalmi. In recimo tudi v prometu, izredno dobro razumemo lastno odgovornost, zakaj peljemo počasi tam, kjer je omejitev 30 ali pa 40. Na področju zdravstva in zobozdravstva pa še kar premalo poudarjamo osebno odgovornost. Namreč obstajajo 3 odgovornosti. Ena odgovornost seveda do lastnega zdravja je ta, da res poskrbimo, da skrbimo za ustno higieno, da konec koncev tudi vemo, kaj jemo, se zavedamo svojih razvad. Druga je odgovornost, da dejansko pridemo na pregled in to opozarjamo. Se pravi, redni pregledi, tudi takrat, ko nam nič ne fali, so pomembni. Se pravi, da obiščemo zobozdravnika takrat, ko smo po svojih ocenah v redu. In pa tretja odgovornost je pa tista, kjer šele strokovnjaki pridemo na vrsto, ko pridete vi v ambulanto, se pravi, ko posameznik pride v ambulanto, da se naredi dobra diagnostika, da se naredi dober načrt in da se, recimo, tista težava tudi dobro pozdravi. To pa je odgovornost strokovnjakov. Namreč zavedati se je treba, da pride na vrsto šele na koncu. Večina časa preživimo sami sabo in za svojo zobno ščetko. Želimo opozoriti v tem projektu tudi na kritično ocenjevanje reklam in zavajajočih oglaševanj. Namreč živimo v obdobju, ko je tržno komuniciranje tudi na področju zdravstva in zobozdravstva postalo bolj agresivno, bolj prisotno in nekako sigurno bo obstajalo neko obdobje, ko bojo posamezniki oziroma pacienti v tem primeru razvili neko toleranco do reklame, da ne bodo slepo zaupali. Tako da mi opozarjamo s temi aktivnostmi na to, da naj se ljudje zavedajo pasti dentalnega turizma in sploh v primeru večjih posegov v usta, to pomeni večjih protetik, večjih mostičkov, prevlek in pa seveda implantologije, da se posvetujejo pridobijo drugo mnenje ali pa da se obrnejo tudi na slovenske zobozdravnike, ki bodo v nekem lokalnem okolju, ki bodo lahko svetovali mogoče nasprotujoče mnenje. Kako smo se tega lotili, kaj smo pripravili v tem projektu, videli boste, oziroma tudi kot gradivo boste dobili to, kar se je pripravilo tekom leta. Pripravili smo filme, zgibanke, tudi tukaj so prisotne zgibanke. In ti filmi in zgibanke so nekako bili opredeljeni na način, da smo zajeli 5 ključnih ciljnih skupin. Zakaj ciljne skupine? Zaradi tega, ker smo mnenja, da je to lahko razdelimo na grobo na 5 različnih življenjskih obdobij, tudi 5 specifik, v katerih lahko vidimo različne odgovornosti in pa različne razvade. Govorimo o predšolskih otrocih. Predšolski otroci, ki so najbolj ranljiva skupina, namreč tukaj ni njihova odgovornost, ampak je odgovornost staršev za njihovo ustno zdravje. Potem imamo otroke, kjer že predajamo neko odgovornost že otrokom, ampak hkrati starši z ogromno vlogo, da to kontrolirajo in prispevajo k temu, da bo z dobro popotnico šli v življenje. Potem govorimo o mladostnikih, ki imajo različne življenjske izzive, ko se spet zdi navidezno ustno zdravje nepomembno, opozarjamo na stvari, na katere niso pozorni. Potem pa o odrasli dobi. Odrasla doba je tista, ki je najbolj dovzetna do recimo dentalnega turizma, do nadomeščanja in so konec koncev tudi finančno najbolj udarjeni po žepu zaradi vseh preteklih recimo napak v vzdrževanju ustnega zdravja. In pa potem spet najbolj ranljiva skupina starostnikov, slabovidnih in slepih, ki pa so konec koncev na koncu že celo odvisni od
nekoga drugega zaradi slabše motorične sposobnosti in pa zaradi že vedno večjih protetičnih izdelkov v ustih, kjer je potrebna prilagojena ustna higiena. Tako da osredotočili smo se s tem projektom tudi ravno na to skupino, zaradi tega izvajamo delavnice v domovih za ostarele. Se pravi, tukaj sigurno je en segment malo pozabljen in bomo na tem področju naredili več. Glavno v bistvu nam je, da v javnosti to sporočimo, da ne samo, da se vsake toliko cajta pojavimo v javnosti, ne samo, da se obeležuje takrat, ko je Svetovni dan ustnega zdravja, ampak da je to pojavljanje v javnosti bolj kontinuirano. Namreč tako kot veste, večkrat, ko ste pri zobozdravniku, večkrat ste motivirani, da je vaše ustno zdravje pomembno. Vse, kar mi želimo, je vam sporočiti, da ustno zdravje vsakega posameznika ni samo skrb zobozdravnikov, ampak bi mogla biti tudi skrb vsakega posameznika. Tako da jaz se vam res še enkrat zahvaljujem, da ste se odzvali, upam, da tudi, da bomo uspeli v eter in konec koncev v ta medijski prostor, ki je zelo zaseden, spraviti tudi ustno zdravje in predajam besedo kolegom tudi, ki vam bojo bolj podrobno za določene segmente razdelili znanje. Hvala. Najlepša hvala. Dr. Praprotnik, mogoče naj povem v tem času, preden nam povem potem še novega govorca, da te zgibanke, približno 36,000 zgibank je bilo natisnjenih za 5 različnih starostnih obdobij. In te zgibanke so dobili zobozdravniki, tako da računamo in upamo, da bodo res prišle čim hitreje do pacientov. Naslednji današnji govorec pa je primarij Matej Leskošek, doktor dentalne medicine, je vodja zobozdravstva v zdravstvenem domu Vrhnika in pa tudi v.d. predsednika stomatološke sekcije Slovenskega zdravniškega društva in tudi vodja tekmovanja za čiste zobe, ki zdaj 2 leti v času epidemije je bolj stalo. Morda, če nam predstavite, kaj so izsledki nacionalne raziskave in pa tudi, kaj opažate pri otrocih v zobozdravstvenih ambulantah. Hvala za besedo. Spoštovani, lepo pozdravljeni še strani stomatološke sekcije Slovenskega zdravniškega društva. Vsi vemo, da je ustna votlina ena izmed glavnih vstopnih točk v naš organizem. Usta novorojenčka so sterilna in če bi kot taka ostala tudi v prihodnje, bi se izognili marsikateri težavi, na katero kasneje naletimo, a žal vemo, da je to praktično sedaj neizvedljivo. Ker je preventiva vedno boljša kot kurativa, le-tej dajemo seveda tak velik pomen. Žal je seveda trenutna situacija s pandemijo in koronavirusom preventivo malce obrnila na glavo, da ne rečem celo v celoti zaustavlja. Tudi tekmovanje za čiste zobe ob zdravi prehrani, ki pod okriljem stomatološke sekcije Slovenskega zdravniškega društva poteka že več kot 36 let na praktično vseh osnovnih šolah po Sloveniji in na vseh osnovnih šolah za otroke s posebnimi potrebami, je bilo zaustavljeno. Šolski zobozdravniki opažamo poslabšanje ustne higiene pri naših šolarjih in si seveda želimo, da bi nekako čim hitreje prišli v te ustaljene naše stalnice in da bi se preventiva začela v takem polnem obsegu, kot si želimo. Katedra za javno zdravje Univerze v Ljubljani v sodelovanju z Nacionalnim inštitutom za javno zdravje in za stomatološko kliniko UKC Ljubljana je v letu 2019 izvedla nacionalno raziskavo o ustnem zdravju med prebivalci Slovenije. V raziskavi je bilo vključeno 3200 otrok v starosti nič do 17 let in 3200 odraslih v starosti 18 do 74 let. Naj izpostavim par najpomembnejših ugotovitev. In sicer le približno 60% otrok starih nič do 5 let si redno, to pomeni vsaj 2-krat dnevno, umiva zobe, sami ali s pomočjo svojih staršev ali skrbnikov. In pa 20% mladostnikov starih 7 do 17 let si zobe umiva samo enkrat tedensko, pa še to ne vsak dan. Se upravičujem, enkrat dnevno, pa še to ne vsak dan. Se upravičujem, ja. Če gremo pa malce na odrasle, le 70% odraslih
starih med 18 in 40 let, od tega je bilo 81% žensk in 60% moških, si zobe umiva dvakrat tedensko. Se pravi, le približno 70% odraslih si zobe umiva dvakrat dnevno. Mi gre v te tedni, jasno, se opravičujem. In pa le 60% odraslih svoje ustno zdravje ocenjuje kot pozitivno. Zdaj, da ne bomo zdaj končali na teh slabih številkah, dajmo končati z neko malo bolj pozitivno noto in sicer pregovor, kar se Janezek nauči, to Janezek zna, vsekakor drži. In če bomo našim najmlajšim že od malih nog vcepili redno, pravilno skrb za ustno zdravje, nas v prihodnosti ne rabi pretirano skrbeti za naše oralno zdravje. Hvala. Najlepša hvala primarju Mateju Leskošku. Zdaj gremo na področje prav najmlajših otrok. Z nami je Andreja Krašovec-Jeraša, doktorica dentalne medicine, specialistka otroškega in preventivnega zdravstva iz Zobne poliklinike iz Kranja. Pa še vas prosim, kaj pa je pomembno pri preventivi najmlajših otrok? Najlepša hvala. Karijes zgodnjega otroštva je v bistvu zelo razširjena kronična bolezen otrok. Problem je, ker je tak karijes velikokrat prepozno razpoznan in velikokrat je nesaniran. Kar pomeni, da to vodi lahko v bolečine, ti otroci so pogosto slabše hranjeni, slabše spijo, slabše napredujejo. Zaradi predčasne izgube zob pa se dogaja, da rabijo potem ti otroci kasneje ortodontsko obravnavo ali logopedsko obravnavo. Znano je, da otroci, ki imajo karijes že v tem zgodnjem obdobju, velikokrat razvijajo tudi strah pred zobozdravnikom, pred zobozdravniškimi posegi in posledično je sama sanacija karioznih lezij pri naših najmlajših otežena. Kar je res pomembno sporočilo in bi želela, da ga pač vključite, je, da je pri veliki večini otrok karijes bolezen, ki ga je mogoče preprečiti. Zato je zelo pomembno, da v bistvu izobražujemo starše in vse, ki delajo za otroci, tako pediatre, zdravstveno osebje, vzgojitelje, tiste, ki delajo v šolah, kateri so tisti dejavniki, s katerimi lahko v bistvu vplivamo na ustno zdravje naših otrok. Tukaj bi poudarili predvsem dve stvari. Eno je informacija, da je potrebno otrokom ščetkati zobe dvakrat dnevno, pri tem pomagajo starši in pri tem je potrebno uporabljati otroško zobno pasto s primerno koncentracijo fluoridov in primerno količino zobne paste. Druga stvar pa je, da je v prehrani naših otrok preveč enostavnih sladkorjev, kar tudi potrjuje neke smernice ESFAGAN-a, to je mednarodno združenje za gastroenterologijo in pa nutricionistiko, ki svetuje, da otroci do 2. leta sploh naj ne bi uživali prostih sladkorjev, to pomeni sladkih pijač, sladkarij in tudi kasneje naj bi se to zelo omejevalo. Ni pa pomembno samo to, da ni problematična samo hrana z prostimi sladkorji, ampak je predvsem problematična tudi v bistvu frekvenca vnosov, torej število obrokov, ki jih otroci zaužijajo na dan. Nekako v tej najmlajši skupini se začne v bistvu izobraževanje za ustno zdravje že v času nosečnosti mamic. Zato je pomembno, da starše motiviramo, da obiskujejo šolo za starše in da tudi motiviramo starše, da sami skrbijo za ustno zdravje, ter da jih informiramo in izobrazimo, kako lahko preprečimo v bistvu prenos teh kariogenih bakterij iz ust staršev v usta otroka. Potem kasneje sledijo prvi sistematski pregledi, ki ne bi bili opravljeni do otrokovega 1. leta starosti oziroma v času izrasti prvega zoba v otroška usta. Kasneje si želimo, torej, da bi otroci tudi redno hodili k zobozdravniku, torej na redne kontrole, ne glede na potrebo po zdravljenju. Torej, želimo si več preventive kot kurative. Kar je še znano je, da lahko karijes v teh začetnih obdobjih, torej te začetne kariozne lezije, še v bistvu brez kurativnih postopkov ustavljamo in s tem motiviramo, v bistvu starše motiviramo, da sami izvajajo določene spremembe, s katerimi lahko te kariozne lezije ustavljajo, s tem pa v bistvu potem preprečujemo potrebo po zdravljenju napredovanih karioznih lezij. Hvala lepa. Najlepša hvala, doktorica Andreja Krašovec-Jeraša. Naj povem ob tem, preden gremo na naslednjo govorko, da smo tudi za zobozdravnike prav v sredo pripravili en tak seminar, ki se ga je udeležilo preko 270
zobozdravnikov, pa tudi medicinskih sester, zobnih asistentov, kjer smo predstavili prav vse te segmente preventive, da bi jih v tem mesecu še posebej opozorili na vse to. Zdaj pa k besedi vabim primariko doktorico Diano Terlevič-Davič, doktorico dentalne medicine, članico izvršilnega odbora stomatološke sekcije Slovenskega zdravniškega društva, ki je prav tako sodelovala in pripravljala vsebine pa za starejšo populacijo. Lepo pozdravljeni, tudi v mojem imenu. Sem splošna zobozdravnica, koncesionarka in v tem projektu sodelujem s strani stomatološke sekcije Slovenskega zdravniškega društva. Pripravila sem letak, avtorica sem letaka Ustno zdravje starejših, slepih in slabovidnih. Dodatna motivacija, da se vključim v ta projekt, so bili tudi moji pacienti. Imam paciente, ki so varovanci Centra za slepe in slabovidne in doma za ostarele občane. Z njimi delam že 25 let in opažam, da je v naših ambulantah z napredkom medicine vse več tudi starejše populacije, ki zahteva posebno skrb. Starejši, slepi in slabovidni so skupina z večjim tveganjem za bolezni zob in ustne votline. Kaj so razlogi za to? Seveda, v starosti se spreminja tudi ustna sluznica in so prisotne starostne spremembe ustne sluznice in zob ter bolezni ustnih sluznic in zob. Potem so slabše ročne spretnosti in motnje vida, kar vodi v slabšo ustno higieno. V teh populacijah je pomembno tudi to, da je veliko pridruženih bolezni. Po 65. letu vsak starostnik ima vsaj eno kronično bolezen, 30% pa že tri ali več pridruženih kroničnih bolezni, kar vodi tudi v veliko porabo zdravil. Stranski učinki teh zdravil so tudi suha usta, kar povzroča velike težave pri teh starostnikih. Potem so tudi nezdrave prehranske navade in neredno obiskovanje zobozdravnika, zato ker je ta skupina v večini primerov odvisna od pomoči svojcev ali negovalnega osebja. Zato je potrebna ozaveščenost in sodelovanje vseh udeleženih. Na prvem mestu seveda naših pacientov, starostnikih, slepih in slabovidnih, potem pa njihovih svojcev in dodatno negovalnega osebja, ki skrbi za njih. In ne nazadnje tudi zobozdravstvenega tima, se pravi in ustnega higienika, in zobne asistentke in zobozdravnika. Kar bi rada poudarila o tem, in to je moje sporočilo, potrebno je oblikovati podporno okolje, kar pomeni program ustnega zdravja starejših oseb je potrebno vključiti v programe zdravega staranja in v celovito politiko zdravstvenega varstva. Verjamem, da je to skupna naloga ministrstva, zavarovalnice, NIJZ-ja, stroke in ne nazadnje pomoč medijev v teh projektih je zelo dobrodošla, da opozarjate na to. Slepi, starejši in slabovidni so skupine, ki so manj motivirane za ustno zdravje zaradi teh pridruženih bolezni, ki se jim zdijo tako večja težava. In zato moji pacienti pravijo, kaj se bom trudil, vse teh še pa nekaj petkov, vse je vse v redu, a ne? Pa jim pravim, ne, moramo se potruditi. Zakaj? Ker dobro ustno zdravje nam pomeni tudi kvaliteto življenja. To pomeni, da bolje lahko žvečimo, požiramo, govorimo, zdravo se prehranjujemo, imamo bolj pozitivno samopodobo, dobro komunikacijo in se družimo. Ne nazadnje je tudi odsotnost akutnih in kroničnih bolečin. In ja, zato se je potrebno potruditi in se je vredno potruditi. Pomembno je tudi vedeti, da je slabo ustno zdravje povezano z drugimi boleznimi, ki se zaradi tega lahko poslabšajo. In to je tudi povedano v deklaraciji o nenalezljivih boleznih,
ki je sprejeta v Združenih narodih. Leta 2000 slabovidni pacienti, ki imajo proteze in nimajo zobe, mislijo, pa se imamo protezi, se nam ni treba hoditi več k zobozdravniku, se nimamo več zob. To ne drži. Vsi pacienti morajo redno obiskovati zobozdravnika, ne glede na to, ali imajo zobe, ali so brez zobi, ali imajo težave ali ne. Pojavnost tudi raka ustne votline je med starejšo populacijo večja in zato je pomembno tisti, ki zmorejo, da si samo pregledujejo usta ali ob pomoči kakšnih svojcev ali negovalnega osebja. Za zaključek bi še rada povedala, da z zdravim življenjskim slogom, dobro ustno higieno, pravilno prehrano in rednimi pregledi lahko vsak posameznik pripomore ohraniti svojega zobovja in zdravih obzobnih tkiv v vseh življenjskih obdobjih, tudi v starosti. Naša aktivna vloga strokovnjaka pri tem je, da pomagamo. In zato rada povem, da se splošno zdravje posameznika začne pri nas, zobozdravnikih. Hvala lepa za sodelovanje. Najlepša hvala primariki doktorici Dijani Terlevič-Dabič. Morda povem še, tudi za starejšo populacijo skupaj s študenti dentalne medicine so že stekle delavnice v domovih za ostarele, tako da tudi z temi aktivnostmi poskušamo v tem letu, to se pravi v tem dnevu, mesecu in seveda celotnem letu nekako pripomoči ali pa prispevati k ustnemu zdravju pri starostnikih. Zdaj pa so vam sogovorci na voljo za vprašanja. Jaz bi nekaj vprašala. Sicer Andreja Gregorič, tega Slovenija, sicer opozarjate na osebno odgovornost, vendar kako ocenjujete pa dostopnost zobozdravstva za ljudi? Se vam zdi dovolj dostopno? Morda dr. Krunoslav Pavlovič, predsednik odbora za zobozdravstvo pri Zdravniški zbornici, ki se nam je danes pridružil, lahko odgovori na to vprašanje. Po podatkih, ki jih imamo, seveda je na področju dostopnosti v zobozdravstvu velik problem, tega se zavedamo vsi. Zdravniška zbornica Slovenije kot odbor za zobozdravstvo in ekipa, ki je tudi tukaj pred vami, se pravzaprav na različne načine trudi premostiti to nedostopnost, katere vzrok pa vidimo pravzaprav zgolj in samo v viru financiranja. Jaz moram tukaj poudariti, da v samem postopku izobraževanja, tako do diplomskega nivoja kot podiplomskega nivoja, smo kot stroka zagotovili zadosti kadra, ki bi pokrile potrebe prebivalstva v Republiki Sloveniji. In na tem mestu moram poudariti, da ni potrebe po uvozu kadrov. Moram nas primerjati tudi z družinsko medicino, ki je pogosto v medijih. Tam zdravnikov ni. Zobozdravnikov je pa dovolj, vendar po oceni odbora za zobozdravstvo, Zavod za zdravstveno zavarovanje podfinancira to dejavnost in sicer ocenjujemo, da primanjkuje skoraj 400 programov na primarnem nivoju. Seveda je to velik finančni zalogaj, zaradi tega smo pripravili tudi dokument, kjer bi skušali narediti košarico zobozdravstvenih storitev takšno, da bi dejansko odgovarjala potrebam prebivalstva in postala funkcionalna. Rad bi poudaril, da je Svetovna zdravstvena organizacija pripravila lansko leto resolucijo na področju ustnega zdravja in tudi sedaj pripravlja strategijo, kjer so pravzaprav vsi fokusi usmerjeni v to, da se pripravi za prebivalstvo košarica zobozdravstvenih storitev, ki je usmerjena predvsem in zgolj v preventivo. In gremo dejansko iz kurativnih posegov v preventivne posege. Seveda to se ne da narediti čez noč in tukaj si želimo, da bi odločevalci v državi poslušali strokovne nasvete in našli z nami tudi skupni jezik, kako bi skupaj lahko zagotovili kakovostnejše ali pa bolj učinkovite in smiselne storitve v tej košarici zobozdravstvenih storitev. Se pravi, če povzamem, rešitev za zmanjševanje za povečanje dostopnosti vidimo v tem, da bi lahko
država omogočila vsakemu državljanu Republike Slovenije, da opravi zobozdravstveno storitev pri kateremkoli zobozdravniku v Republiki Slovenije za veljavno licenco in tega ne bi pogojevala z samo koncesijo ali pogodbo. Seveda želimo tukaj seveda tudi poslušati regulativo Evrope, ki veli, da je potrebno zdravstvene sisteme organizirati tako, da se še vedno prebivalstvo prvenstveno usmerja v javno mrežo. In tukaj je tak ukrep, da bi se omogočila refundacija vsem državljanom, tudi tistim, ki storitve opravljajo pri zasebnikih v višini 80%, se pravi vrednosti storitve, ki jo pokrije Zavod za zdravstveno zavarovanje. Kar je zelo pomembno, je tudi to, da bi na ta način preprečili, da bi državljani upravljali storitve v tujini. To pa zaradi tega, ker so ti državljani drugorazredni, saj so izpostavljeni pravzaprav vsem tveganjem v nekih drugih državah, tam ni mogoče ista regulativa, vprašanje je kakovosti storitve, vprašanje je recimo tudi same garancije in tako naprej. Hkrati tudi ti pacienti jih srečujemo v ordinacijah, tudi mi, in potem moramo, se pravi, bistveno več časa nameniti popravljanju določenih stvarem in naši državljani, ki tukaj, se pravi, tudi drugi državljani, ki upravljajo storitve, toliko slabše, imajo še toliko bolj oteženo dostopnost. Jaz bi dodal, kaj predicijo trenutek. Jaz sem vesel, da ste postavili to vprašanje, zaradi tega, ker... Ja. Pravim, da sem vesel, ker ste postavili to vprašanje, namreč odgovornost strokovnjakov je na tej točki zelo jasna. Mi moramo zagotoviti neko varstvo, zobozdravstveno varstvo pacientom in mi se trudimo na obeh koncih, se pravi na tem, da dejansko smo tam prisotni, da nas je dovolj, tako kot je predsednik poudaril, da se trudimo s kvalitetnimi storitvami, da to, se pravi ta bazen storitev omejimo ali zmanjšamo, se bolj posvečamo tudi preventivi, se pravi osveščanje prebivalstva, poudarjanju pomembnosti, da se da veliko narediti sam, se pravi, da se ta odgovornost prenese nazaj ljudem, da se sploh recimo ne srečujemo za patologije, ki jih bi se jih dali mogoče izogniti. In zakaj poudarjamo to lastno odgovornost? Namreč jaz sem mnenja, da je nemogoče, da bi strokovnjaki kompenzirali ali popravili vse, kar smo sami sposobni narediti narobe. Namreč ne glede na to, kako visoko ali pa kako obsežno je lahko financiranje zdravstva ali zobozdravstva, ga bomo mi kot pacienti uspešno porabili, če ne bomo naredili nekaj na področju preventive, na področju same odgovornosti do lastnega zdravja. Predstavljajte si, če ne bi vlagali, ne vem, v požarno varnost in da vsakega posameznika osveščamo, zdaj v tem trenutku, ko je suša, da ne netimo požarov. Jih ni dovolj gasilcev, da bi pogasili vse požare, ki smo jih sposobni zanetiti. Podobno je v zdravstvu in v zobozdravstvu, predvsem zato, ker so to bolezni, ki se jih da preprečiti. Se pravi, to niso bolezni, ki se nam zgodijo, ampak jih je moč preprečiti samo z načinom, se pravi stilom življenja in pa z rednimi obiski pri zobozdravniku. Tako da to je absolutno pomembno, da postavimo ustno zdravje ali pa sploh zdravje ob bok vsem ostalim osebnim odgovornostim, ki jih imamo ljudje do sebe, do družbe. Zdaj, v tem primeru je to do sebe bolj, pa smo slabši kot recimo v segmentu, ko smo odgovorni do družbe. In to je pomembno poudariti, ker politika, ne stroka, ne boste mogla pokompenzirati ali popraviti vsega, kar znamo posamezniki narediti narobe. No, ampak zdaj se upravičujem, ker polemiziramo, ampak še vedno je zdaj ena zelo velika skupina ljudi, ki si mora v bistvu plačevati za to, da lahko ohranja svoje ustno zdravje.
kar je najbrž posledica nekega dolgotrajnega zanemarjanja tega področja. Tako. Ne? Ampak na vseh pogledih, ne? Govorimo in o političnih odločevalcih, ne? In govorimo tudi o osebni odgovornosti. Tako da na tem področju se absolutno trudimo narediti več in v javnosti poudarjamo, da moramo vsi narediti več. Če lahko. Še enkrat. Jaz bi se malo spet obrnila na posledice COVID-a, kot ste rekli, da so precejšnje. Za starejše slišimo se, pripravljajo delavnice in podobne, pa me zanima, kaj pa na področju otrok. Jaz recimo, ne vem, sem pred dnevi govorila z patronažno službo in so rekli, da zdaj po 2 letih, ko spet hodijo po vrtcih in šolah, ne morejo verjeti, kaj se dogaja, da so nekateri otroci, ki prvič vidijo zobno ščetko, ko jim jo one zdaj pokažejo, da so bili otroci 2 leti v bistvu praktično brez zobne ščetke. No. Tako da me zanima, recimo, če se tudi na tem področju bo zdaj recimo pospešilo. Točno tako, kot ste povedala, jasno, vse naše preventivne sestre so bile v toku epidemije prerazporejene na druga delovišča. So se ukvarjali tako za jemanje brisov, kot za cepljenjem, kot za vsemi testiranji in lahko povem, da otroška preventiva, kar se tiče preventivnih sester, je v bistvu zastala. Tako kot sem že omenil, tudi tekmovanje za čiste zobe v zdravi prehrani, ki je dokazano spodbuja in izboljša ustno higieno med našimi najmlajšimi, je bilo seveda zaustavljeno. Pogoji niso bili, ker bi lahko seveda otroci tekmovali. Kaj se je zgodilo v tem času? Lahko tudi povem, da je kar nekaj kolegic, s katerimi seveda sodelujemo po celi Sloveniji, dalo tudi odpoved. Preprosto so izgorele na deloviščih, ker so bile vpete v praktično 24 ur za neko delo, ki tudi, bomo rekli, ni bilo njihovo poslanstvo. One so šle v to poslanstvo, da so rade delale z našimi najmlajšimi, skrbeli za njih, da so bile pa vržene v tekom situacije je bilo treba seveda iskati rešitve. Kaj je pa želja seveda vnaprej, stomatološka sekcija seveda, načrtu je, da za septembrom ponovno štartamo za našim tekmovanjem. Sedaj so se povedali za NIJZ-jem, žal kaj je posledica epidemije, izgubili smo seveda generalnega sponzorja, ki je tem vsem otrokom po Sloveniji dajal nagrade, teh je bilo več kot 20,000, tako da zdaj je moja poglavitna naloga spet seveda najdeti nekega sponzorja, ki bo pristopil k tem, vemo, da v tem času je to težko najdeti. Je pa seveda nekaj čisto drugega, če na koncu celoletnega tekmovanja otroku nekaj daš za nagrado. Vsi vemo, vsi smo radi nagrajeni, pa če to bo rekla ena nalepkica ali pa zobna ščetka, zobno pasto, toliko boljše, seveda jasno, ne? Ampak je treba najti nekoga, ki je seveda za strani države, so samo obljube, zelo redko pride do kakšne finančne pomoči, je pa da smo pač zagnani entuzijasti in upamo, da bo zadeva seveda šla. Je pa tako, kot ste rekli, konkretno danes sem prišel ravno na to konferenco iz sistematskega pregleda. Otroci, bomo rekli, ki so ponavadi na sistematskem pregledu, ko jih ujamemo, najdemo med temi 26 učenci, najdemo recimo 3-4, ki imajo ponovno zasanirati kakšno zabavje, danes je bilo 12 takih, bomo rekli. Ne. Skratka, se opaži ne samo na karioznih lezijah, tudi že higiena je slabša, dlesni so slovnete, sploh pa bomo rekli med epidemijo, sve, ko je bilo tudi šolanje od doma. Otroci so bili doma, hladilnik je bil na dosegu roke in vemo pač prigrizki, sladke pijače. Starši, če niso imeli dela od doma, so seveda bili nekje in se je zelo poznalo na poslabšanju. Ampak to, kot sem rekel, otroci so dojemljivi, se jih da ponovno spet bomo rekli, v nek kalup spraviti in jih potem spet motiviramo. Bo pa to spet dolgotrajen proces. V teh 2 letih smo izgubili več kot 2 leti na preventivi, tako da bomo rekli nekje, upam, da v roku, če ne bo nekih drastičnih sprememb v 4 letih, da nekje uspemo prilesti na tisti nivo, ker moramo pohvaliti, da kar se tiče otroške preventive, imamo v Sloveniji na zavidljivem nivoju. Mogoče bi sam na temo COVID-a še dodal pojasnilo.
Epidemija je pravzaprav bila izziv za vsak segment zdravstva in mislim, da je prizadela pravzaprav tudi vsak segment družbe na nek način. Moram pa poudariti, da kljub vsemu smo se zobozdravniki svoje odgovornosti zavedali in pravzaprav z izjemo prvega vala, ko smo morali pravzaprav ponovno vrednotiti razmere v ambulanti glede na epidemiološke razmere, ostali odprti za vse storitve tokom celotne epidemije. Z izjemo seveda preventive, ki je izpadla zaradi pravilnika o preventivi in kjer je pravzaprav bil poseg za vse preventivne dejavnosti enak. Tako da za razliko od drugih evropskih držav, kjer je bilo zobozdravstvo omejeno in se je upravljalo samo nujno zobozdravstveno oskrbo, govorimo o drugem, tretjem valu, se je pri nas pravzaprav zobozdravstvo upravljalo v kontroliranih okolju, se pravi, pacienti so prihajali v varne ambulante, ni bilo znatnega razsoja okužb znotraj samih ambulant in dejansko smo poskrbeli za ta del. Navodilo kolegom tedaj je bilo tudi, da tiste otroke, ki so prišli v ambulanti, da so jih probali čim širše oskrbeti, se pravi, da so tudi ta preventivni del, ko je bil otrok že enkrat na stolu, vsaj v tistem deležu lahko upravili. Seveda je pa, tako kot je primarij Leskovšek rekel, izpad na tem področju bil znaten. Tega smo kot zbornica skušali kompenzirati z raznimi vključevanji preko Facebooka, kjer smo probali priti do te skupine. Moram pohvaliti tudi kolege ortodonte, ki so pravzaprav inovativno se poslužili videokonferenc in svojim otrokom pomagali tudi očistiti aparat, kako si popraviti aparat, ker niso mogli v tistem trenutku priti v ordinacijo zaradi karantene, zaradi okužbe in podobno. Ves ta čas pravzaprav smo imeli tudi za paciente, ki so bili v karanteni, mreža nujnih zobozdravstvenih ambulant po celi državi, tako da če je bilo stanje res tako nujno, je bilo to upravljeno. Če se je dalo premostiti, da je pacient izgubil status karantene z zdravili, se je tudi to upravilo. Tako da v bistvu bi rad poudaril, pacienti v zobozdravstvenih ambulantah so hodili, so imeli kontakt z zobozdravniki in to je tudi poglavitna razlika z ostalimi ambulantami na primarnem nivoju. Zobozdravniki smo se organizirali, pokazali odgovornost in postavili sistem tako, da je državljane funkcioniral do te mere, kot je lahko, da so bile vse razmere v ambulantah varne. Najlepša hvala. Še kakšna vprašanja, še kakšne dopolnitve? Ja, prosim. Glede dostopnosti povedala mogoče... Samo da predstavimo mikrofone. No, mogoče glede dostopnosti bi rada še povedala, da je narejen sledilnik zobnih ambulant, ki še vedno sprejemajo paciente. Tako da priporočam pacientom, naj pregledajo, katere ambulante še sprejemajo in se vpišejo. Včeraj smo pri nas vpisali 19-letnega fanta, ki je kandidat za totalne proteze. To je v današnjem času nedopustno in ni taka nedostopnost, da se ne bi dalo prej ukrepati. Ja. Tako da pogledajte ta sledilnik, pogledajte ambulante, kje še vedno zobozdravniki sprejemajo paciente, katera od teh ambulant je najbližja vaši lokaciji in se vpišite in začnimo hoditi zobozdravniku. Se da. Najlepša hvala. So še kakšne vprašanja? Če ni, se vam najlepše zahvaljujemo za vaš današnji čas in seveda priporočamo, da čim več teh vsebin v teh in prihajajočih dneh potem delite tudi z javnostjo, ker so izjemno pomembne. Najlepša hvala tudi vsem današnjim sogovorcem in tudi dr. Krunoslavu Pavloviču, ki se nam pridružil za ta bolj strateška vprašanja oziroma vprašanja o dostopnosti. Tako da, lep dan želim. Hvala.